Smodiš se je v Rusijo preselil, ko je bil star 25 let. Takrat pa ni šlo za ljubezen na prvi pogled. Definitivno ne, na prvi pogled. Je bilo to, bom rekel, neka obvezna služba, tako ko gre večina ljudi v enem trenutku na šiht nekam, kjer ima že poln kufr vsega, je bila ta Rusija v bistvu po eni strani, ne, neko ta prostor, kamor greš, ampak te v bistvu malo strah. Po tem začetnem nelagodju pa je krivulja njegove športne karijere in življenja v Rusiji nasploh šla strmo navzgor. Sigurno neko lepši del mojega življenja, ali pa da ima reč, eden lepših delov mojega življenja, kar se tiče profesionalne karijere, sigurno vrhunec, nekaj, kar ne bom nikoli pozabil in definitivno Moskva, skoraj da drugi dom, no, ali pa prvi košarkarski. Matjaža Smodiša je doletela tudi neverjetna čas. Bil je prvi tujec, ki kdaj postal kapitan tega legendarnega ruskega velikana. To še dan danes ostaja, bom rekel, unikat. Ni še, bom rekel, nekoga, ki bi nekako sledil tej zgodbi oziroma, da bi oni najdel nekoga, ki bi mu zaupal ta trak. Z ljudmi iz kluba in ruskimi prijatelji Smodiš še danes ohranja stike, ki so zaradi oddaljenosti nekoliko manj pogosti, a zaradi tega nič manj pristni.